Če se vrnemo k potezam vlade, vas njene zadnje poteze v bistvu navdajajo z zaupanjem. Recimo najnovejši primer, ne? Kar dolgo smo čakali na novo ime na čelu kmetijskega resorja. Premier je govoril o kandidatu Vojku Adamiču, češ kako dober je, vsi boste presenečeni, koliko ve. Potem pa je čez noč menjal ime in predlagal poslanko Svobode Matejo Čalušič, ki pa je imela ob kandidaturi in tudi leto in pol zatem navedeno napačno izobrazbo. Tudi jaz z zaskrbljenostjo in včasih tudi žalostjo spremljam predvsem to, kako zelo hitro se menjajo ministri in kako majhen je bazen strokovnjakov, ki so še pripravljeni prevzeti ministrska mesta. To nas praktično mora skrbeti vse. Na teh najvišjih izvršilnih pozicijah bi morali biti vrhunski strokovnjaki z zelo visoko integriteto in pokončno hrbtenico. Ne bom se umešavala in se nisem v to, kdo bo minister in kdo ne. Želim si dobrega in kakovostnega sodelovanja z vsemi ministri in jaz si resnično želim, no, da do konca mandata ne bi zamenjali nobenega ministra več.